Agencija je dobila mandat v državnem zboru. Do dela agencije se vlada najbolj najprej opredeljuje s tem, da ji daje sektorsko politiko za določene, za določena področja in zdaj od nje upravičeno pričakuje, da bo prišla predlogom strategije. Mi jo bomo dokončno obdelali in postavili v državni zbor. Zakaj je to pomembno? Zato, ker je eden od vas prej vprašal, ali se bomo na krizo oziroma na izziv fiskalne konsolidacije odzvali tudi s privatizacijo. Odgovor je da. Želimo privatizirati tisti del državnega premoženja, ki ga danes lahko prodamo po visokih cenah in ga ne prodajamo kot srebrnino, pač pa ga prodajamo ravno zato, ker z njim pametno ravnamo z premoženjem oziroma z naložbami davkoplačevalcev. To je ena stvar. Druga stvar je ravnanje avkna. Vsako ravnanje avkna, po mojem mnenju, ne sme in ne more biti podvrženo vsakokratnim komentarjem vlade. Meni pa se seveda v to ne morem dokončno spuščati, da bi lahko in bi moral avkna, tako kot delajo podobne agencije, ta je bila ustanovljena, kot veste, po našem vstopu v OECD, ni bila agencija, ki jo je OECD predlagal. Mi smo predlagali OECD-u, se jim zdi, da je to pravi način za uspešnejše korporativno upravljanje državnega premoženja. Odgovor je bil ja. In še danes mislim, da smo se pravilno odločili, da ima nekatere otroške bolezni, sem povedal, da jih pa ne moremo v nedogled prenašati. Tudi. Zato menim, da bi moral Avken večkrat pred zaslišanje v državni zbor. Tako prakso imajo ne samo v kongresu in senatu ZDA, imajo tudi v večini parlamentov v razviti Evropi in mislim, da bi morala biti ta praksa pogostejša v slovenskem primeru. Avken bi moral za svoja stališča odločitve odgovarjati poslankam in poslancem, ki so jih ne nazadnje tudi izvolili na ta zelo odgovoren položaj. Upravljajo s približno, to je seveda približna ocena, 8 milijard vrednim premoženjem davkoplačevalcev in so dolžni ljudem, ki so jih davkoplačevalci izvolili na položaj v državnem zboru, pojasniti prav vsako njihovo odločitev. To zdaj zadeva tudi vaše naslednje vprašanje, to je prijava, če to razumem, z moje strani. Kot veste, se za to izredno redko odločam, razen v tem konkretnem primeru, ko sem od piscev priporočila ali vprašanja, ki je zadevalo domnevno nezakonit vpliv na agencije, na odločitve agencije, ocenil, da so navedbe v vprašanju oziroma v pismu, ki sem ga bil dobil, dovolj utemeljen razlog, da se o njih izvede preiskavo v okviru protikorupcijske komisije, če bo ta tako ocenila. Tudi danes, ko sem še enkrat pogledal moj dopis in pismo, ki so mi ga bili poslali, povod za to, menim, da sem ravnal prav, komisija bo znala v pogovoru z vodstvom agencije ugotoviti, ali je šlo za nezakonite poskuse vplivanja. Veste, da zelo discipliniram mene in svoje sodelavce pri vplivanju na odločitve agencije in mislim, da je bilo popolnoma nesprejemljivo, če bi javnost dobila upravičen vtis, da je agencija podvržena klientelističnim ali drugim vplivom, nezakonitim vplivom, lobijev, omrežij, posameznikov ali drugih vplivnih krogov, ki vplivajo na odločitve, ki so odločitve v njihovo korist in ne v korist skupnega dobra. Jaz sem učinil kakšno vprašanje. Prosim? Če še vprašanje. Mislim, da ste malo prej prvič slišali finančnega ministra, da ni tako brez zadržkov izrekel zaupanja in jaz mislim, da smo toliko lahko odkriti med seboj, da to opazimo na glas. To pa zato, ker je bil gotovo minister Križanič med tistimi, ki si je skupaj z ministrom Gasparijem in tudi mano prizadeval, da agencijo dobimo in da je ta agencija agencija za avtoriteto. Vendar si avtoriteto, tako kot jaz, kot vlada, tako kot vi, lahko pridobi samo svojim delom in rezultati. Očitno so bila nekatera ravnanja, ki to avtoriteto spodbijajo.
Jaz menim, da je bilo koristno, če bi lahko v enaki sestavi to avtoriteto dobili nazaj. Zakaj? Zato, ker je zadnja moja želja, da bi vlada predlagala zamenjavo vodstva agencije samo zato, ker se ne strinja z njeno politiko. Zakaj to pravim? Prehitro je od začetka dela te agencije do dosedanjih uspehov in njenih neuspehov, da bi samo zaradi različnih pogledov na to, kaj je pravo in kaj ne, je pa v pristojnosti agencije, ne vlade, vlada predlagala državnemu zboru zamenjavo vodstva, ker bi to pomenilo pravzaprav začetek neke prakse, ki bi ohromila delo agencije. To pa je, če se vlada z agencijo in njenimi odločitvami strinjala, bi vedno znova razrešila njeno vodstvo, to pa bi pomenilo, da bi na dolgi rok dobili vedno vodstvo, ki se bo priklonilo pričakovanjem vlade. Mi pa tega ne želimo. Tako da mislim, da je čas, da pride agencija pred parlament. Mislim, da je čas, da pride agencija na zaslišanje pred pristojne odbore državnega zbora in da jim poslanci postavijo vsa vprašanja, ki zanimajo javnost glede njihovega ravnanja. Potem bo toliko lažje presoditi, kaj je prav in kaj ne, da se avtoriteta agencije ohranja, sprejema po skupnem premisleku ali pa po vsej pretežnem mnenju dobro odločitev. Prosim. AUKN pač ta prijava, ne? Rekel ste, da je treba preverjati nekaj pač, kaj se je dogajalo v nek pritiski gor dol. V bistvu se pri teh pritiskih pomenja nam pogosto prav gospod Isajlovič, se spomnimo tiste zgodbe s ministrom, rekel ste takrat, da boste zadevo rešili tako ad rem, ne ad persona, zelo očitno zadeva nižjih rešena, če se pojavlja stalno iz tebe. A menite, da imate preverjati, kaj se je dogajalo? Ne, pač imate občutek, da pač ni se zdaj zgodilo nekaj, kar se prej ni dogajalo. Se mi zdi, da imate občutek? Ja, ampak tukaj se je zgodilo nekaj, kar sem jaz vedno zahteval kot pogoj za to, da sam ukrepam. Veste, to, da do mene pride neka govorica o tem, da nekdo domnevno ravna nezakonito, še ni povod za to, da se sam odločim za neko ukrepanje. Tudi zato, ker ima ta oseba, ki mi te podatke daje sam, ne na zadnje zakonsko obveznost, da prijavi tako domnevno nezakonito ravnanje neposredno organom pregona. In ni potrebno, da vstopi do predsednika vlade in mu pove in ga prosi, da on namesto njega stoji. Če pa v nekaterih dokumentih, ki jih dobim, najdem dovolj osnov, kot je bilo to v tem primeru, zato da se da nekatere navede tudi priveriti, ker so navedeni viri, potem se ste v tem primeru tudi za voljo tega, da se odpravijo sumi o domnevnih nezakonitih vplivanj, domnevnih prav, nezakonitih vplivanj na odločitve agencije, da o tem morda svoje mnenje da tudi pri policiji komisije. Gospodje in gospodje, vam želim prijeten vikend, da ne čaka služba, ampak če je prijazno, prijazno vprašanje. Vse sem to storil. To sem storil. Ko sem domneval, da je za razliko od drugih indicev, ki jih dobil v tem dovolj razlogov, da se vere, ki so bili navedeni, tudi preveri, sem se tako odločil. To pomeni, da to preverjate? Dal sem komisiji za preprečevanje korupcije in ona sama potem nadaljuje s postopki. Okay? Hvala, predsednik. Mimo grede o vas in mislim se najboljše.